Slovenija se je Evropski uniji pridružila leta 2004. Kakor ostale oblike skupnosti, tudi Evropska unija za nekonfliktno sobivanje zahteva sprejemanje kompromisov. Res je, da na nekaterih teh področjih je ostala popolnoma suverena, recimo šolstvo je en taki tipičen primer. Na nekaterih področjih, nekatere politike pa so skupne evropske in tukaj seveda Slovenija izgubila suverenost v primerjavi z 90 leti, ko je bila dejansko suverena praktično na vseh področjih popolnoma avtonomna. Nekateri evroposlanci so kljub vsemu prepričani, da majhno Slovenija ne bi smela biti problem pri uresničevanju evropskih ciljev. Moje izkušnje zdaj po 40 evropskem parlamentu je takšna, da ni pomembno, ali si prihajaš iz velike države po številu ljudi po gospodarski moči, ampak je predvsem pomembno, ali imaš ideje, da znaš za te ideje zboriti in če si znaš tudi narediti krog somišljenikov, katerim prepričaš večino. Da pravzaprav se tega mogoče še premalo zavedamo, da je Evropa res odprt prostor, tudi za pobude in sve, vsak posameznik, govorim pa tudi posamezna država, brez sodelovanja, brez partnerjev, brez na nek način zaveznikov, težko uresniči še tako dobro idejo, ampak dobre ideje vedno najdejo pot. Evroposlanec Zver je nekoliko bolj previden. Tukaj moramo biti realni, ne moramo pričakovati, da bo sedaj en slovenski poslanec postal kar predsednik Evropskega parlamenta. Ne. So vendarle velike sile, ki se dogovorijo in njihov glas bolj šteje. Majhnost in slabša gospodarska moč pa ne bi smela vplivati na uspešnost Slovenije pri črpanju evropskih finančnih sredstev. Počrpa Slovenija dovolj? Ravno pred dnevi smo dobili podatke, ki kažejo, da smo na samem repu po črpanju. Slovenija je torej še slabša kot v prejšnji finančni perspektivi. To ni dobro. Ne? Imeli smo veliko tudi sistemskih in praktičnih in političnih ovir, da do tega ni prišlo, da nismo bolj učinkoviti. Vedno lahko rečemo, da je še vedno prostor za izboljšave, tudi na tem primeru gotovo je. Želel bi si, da Slovenija čim več počrpa, da dela to za dobre projekte, ne? Ker koristi ni velike, če pobiramo sredstva, pa seveda ta sredstva, ki pridejo, potem nimajo na nek način dodane vrednosti in ustvarjajo novih delovnih mest, nimajo teh pozitivnih učinkov. V zadnji finančni perspektivi, ki je v obdobju 14-20, kjer smo sedaj že v petem letu te finančne perspektive, imamo pa trenutno precej veliki ostanek. Res je, da imamo podpisani pogodb za približno 60% teh sredstev, finančna realizacija pa manjša kot 10% od teh sredstev na razpolago. In tudi, ko spremljam, kaj se dogaja doma, me kar malce strah, če bomo uspeli v tem času počrpati ta sredstva. So se pa vsi sogovorniki strinjali, da je Slovenija z vstopom v Evropsko unijo zgolj pridobila, tako ekonomsko kot politično. Predvsem pa Unija zagotavlja mir, ki je iz svetovnega vidika danes že skoraj dobrina. Poslanec Zver je ob dnevu Evrope spomnil še na predsedovanje Slovenije Evropski uniji v letu 2021, na kar bi se morali začeti pripravljati že danes. Tudi z enotno zunanjo politiko, ki že načenja ugled naše države, predvsem v Evropski uniji.